Ja, mislim, jaz sem sicer tukaj le predstavnik operative, ne? To je civilna inicijativa, ne? In jaz sem včeraj pač dobil obvestilo, da to se dogaja v Ljubljani, ne? Mi smo angažirani v Rogu, ne? In tam si želimo čim lepših grafitov po stenah, ne pa takih dolgočasnih sten, ne? Ja. Ja, ampak zakaj, mislim, kaj verjetno so navedli, kaj občina, zakaj to delajo, oziroma zakaj hoče? Ne, to so njihove ideje o takem lepem in sterilnem mestu, ne, brez kakšnih, brez duše, ne. Recimo mesto brez grafitov mu manjka nekaj, ne. Sicer lahko rečemo, da je lepo, ne, čisto, ampak ne, nima pa tiste duše, ne, in zanimivosti za določene obiskovalce, ne. To še povejmo, to so določili za celo Ljubljano, ker jaz sem intenzivno videl, da se to počne tu pred Rožno dolino, ampak kolikor vem, bo to veljalo za celo Ljubljano, se pravi, bodo vse brisali. Ja, ja, tam da po naši ulici, ne, kaj je Trubarjeva, ne, tam je bil res nekaj grdih grafitov, ampak jaz bi na županovem mestu raj podelil, ne vem, nagrado za najboljši grafit, ne, 1000 evrov bi dal na mesec za to, da bi se ljudje potrudili in nekaj lepega ustvarili, ne, a ne, celo tukaj, ko so bili grdi grafiti, pa naj mesto plača grafiterje, pa jim da za tisto barvo, pa bodo naredili nekaj lepega, a ne. No, se tudi zdaj plačujejo za odstranjevanje, to vemo, da bo prinesel določene stroške. Seveda, oni bodo to zdaj plačali nekoga, ne, da bo odstrano in na lepe bele površine bodo začeli ljudje patkati nekaj na hitro, ne, v eni minuti, vsem, če jih bo policija lovila. Ne, bo še grši, torej to je izgubljena vojna, bi se temu rekla, ne, ker se za naš denar to igra občina.